Ugasni luč. V mraku gozda vsi že spijo, le sovica Robi po imenu se veselo igra s sestro. Priletita domov, ju pokliče mama. Čas je za spanje, kmalu se bo zdanilo. Robi prestrašeno odprhuta v duplino debelega drevesa. Varno se skrije v najtemnejši kot gnezda in olajšano čivkne. Za las je šlo, zadovoljno počepne v temi. Prav nič ne mara svetlobe, pravzaprav je še nikoli ni videl. Dneva se celo malce boji. Njegova sestra prinese domov debelo kresničko. Na pomoč, ugasni luč! V paniki zakuka Robi in tesno preplete krili pred očmi. Ne nagajaj bratu, no, jo pokara mama. Hitro se spravita v posteljo, pa lahko noč ima še zaželi. Kmalu sladko zaspita. Na lepem pa Robija prebudi nenavaden zvok. Kaj je bilo to? Je čas, da ostane. Previdno pokuka naokoli. Vsi še mirno spijo. Skozi luknjo v deblu šibko sveti sončni žarek. Robi hitro zapre oči in se trudi, da bi zaspal. Spet je zaropotalo. Halo, zasliši droben glasek. Je kdo tam? Ja, je tukaj, se plaho oglasi Robi. Jaz sem sovica Robi. Živijo, Robi, jaz sem veverička Ema in tole je Tibor. Bi se igral z nama? Ne, zavrne Robi, spati moram. Veš, sove podnevi spimo. Zakaj pa ti ne spiš? Se začudi Tibor. Če me je pa strah, zunaj je tako svetlo. Prosim, ugasni luč. Kaj praviš, se zahihita Tibor. Ugasnem naj luč. Tega pa ne morem. Jaz se bojim teme, razloži veverica Ema. Hecno, nihče se ne boji svetlobe. Zakaj se pa ne pridete igrati k meni? Tu je prav lepo temno, ju povabi Robi. Ema in Tibor se spogledata in splezata v duplino. Pšš,
moramo biti, ker še vsi spijo, zašepeta Robi. Tukaj je malce tesno, potarna veverica, in tako zelo temno, da nič ne vidim. Komaj se premikam, zastoka Tibor. Meni se zdi prav prijetno, ju zavrne Robi. Ne, pa ni. In zraka mi zmanjkuje, pokašlja Ema. Ema, tvoj rep mi sili v nos, kihne Tibor. Čih! Ven hočem. Prosim, ostanite še malo, ju prosi Robi. Toda Ema in Tibor sta že zunaj. Kaj pa zdaj? Vpraša veverica. Počakajta malo, takoj se vrnem, odgovori jež in odbrzi v gozd. Kmalu se vrne in reče: Robi, Robi, splezaj ven. Našel sem tale lonček za rože. Če si ga povezneš na glavo, te ne bo več strah svetlobe. Robi obotavljivo pomoli klunček iz gnezda. Ostali še vedno spijo. Očka celo malo posmrči. Robi previdno zatisne oči in spleza iz dupline. Tibor mu nežno položi lonček čez glavo. Odpri oči, vzklikne veverica Ema. Sovica še malo menca, nato pa počasi odpre eno oko. Prav si imel, vzklikne, tukaj je res čisto temno. Ema predlaga, da bi se igrali skrivalnice. Robi začne na glas šteti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jaz grem. Vendar pa ni tako enostavno iskati z lončkom na glavi. Kje sta? Zakliče. Tole ne bo šlo, čisto nič ne vidim. Tudi pri nogometu ni nič bolje. Žoga se je odkotalila k drevesu. Robi! Zakliče Tibor. Kaj? Kje je? Vpraša pojava pod lončkom in se opoteka na vse strani. Tresk! Se razleti lonček za rože, ko se Robi z vso silo zaleti v debelo drevesno deblo. Prestrašeno zamiži. Ugasni luč,
ugasni luč. Čivka, ves prestrašen. Razpre krila in jo hitro, kot blisk, pobriše nazaj v duplino. Hej, Robi, pridi no nazaj, ga prosi Ema. Oh, pusti ga, žalostno odvrne Tibor. Pojdiva se igrat drugam. Škoda, Robi je tako zabaven, vzdihne Ema. Poiščiva kakšno rešitev. Naenkrat se veverica obrne in odskaklja. Kam pa zdaj? Zavpije Tibor za njo. Ema priskaklja do blatnega ribnika, kjer zagleda žabo, ki veselo plava. Žaba, prosim, pomagaj nama, jo nagovori. Najin prijatelj Robi se strašno boji svetlobe. Rega kvak, rega kvak. Praviš, da se boji svetlobe? Zareglja žaba. Rega kvak. Že vem. Rega kvak. Z elegantnim skokom se potopi v vodo in odplava na dnu ribnika, kjer ima varno spravljeno zbirko najdenih stvari. Si že kaj našla? Jo nestrpno vpraša veverica. Seveda, rega kvak, zakvaka žaba. Sončna očala je tukaj pred mnogimi leti pozabila neka gospa. Na kljun naj si jih natakne. Fantastično, je navdušena Ema. Tole bo nekaj za Robija. Hvala. Igrivo poskoči in cmokne žabo na lice, da kar malce zardi. Robi, poglej, nekaj imava zate. Robi obotavljajoče pomoli kljun iz gnezda. Ne boj se, pridi dol, ga spodbuja veverica. S tesno zaprtimi očmi prileze Robi počasi iz dupline. Ema mu na kljun takoj natakne sončna očala. Zdaj pa le odpri oči, mu reče. Ne upam si, se trese Robi. Daj no, ga bodri Tibor. Sovica previdno odpre najprej eno oko, šele nato drugo. Presenečeno pogleda okoli sebe. Nikjer ni močne svetlobe, le mračne sence. Nato zagleda žogo, ki se jim je odkotalila. Se bo zdaj lahko igral z nama? Ga vpraša Tibor. Seveda, Robi navdušeno zaplahuta s perutmi. Zelo je zadovoljen s svojimi novimi očali in nogomet je tako zabaven.
Prebije se mimo Eme in navdušeno brca žogo proti golu. Še malo. Naenkrat pa mu spodrsne in nesrečno pade na kljun. Očala v loku odletijo na tla in se razbijejo. Robi bi najraje spet zatisnil oči, a si premisli. Kje so očala? Hitro jih moram najti. S perutjo previdno potipa po tleh. Tukaj so. Bliskovito si jih porine nazaj na kljun in skoči na noge. Zdrvi proti žogi in jo močno brcne proti golu. Gol! Zavpije navdušeno. Gol! Obrne se proti prijateljema, toda oba ga le debelo gledata. Kaj pa je? Vpraša Robi. Je kaj narobe? Tvoja očala, zajeclja veverica. Robi jih potipa. Šele zdaj tudi sam opazi, da v okvirju ni več zatemnjenih stekelc. Je tole, kar vidim, svetlaba? Vpraša začudeno. Joj, kakšne lepe barve so povsod. To bi ti že ves čas rada dopovedala, se zasmejeta Ema in Tibor. Tibor, kje si? Zaslišijo glas iz gozda. Mrači se že, pridi domov. Mami me kliče, spat moram, se opraviči Tibor. Jaz tudi, reče veverica. Ja, razumem, pokima Robi. Tole je bil pa res imeniten dan, se smeje sovica. Bosta še kdaj prišla, ko ne bom mogel spati? Seveda, obljubita Ema in Tibor. Enkrat bova prišla na obisk tudi ponoči. Robi je navdušen in sklikne. Super, takrat vama bom pokazal gozd v temi. To bo zabavno. Jupi, se veseli. Nasvidenje, dragi otroci. Čas je za počitek.